Nekaj mi snima, nekaj mi ne snima. En lep dober dan, Tanja Skase z vami. Vem, da mi imamo live 2020, ampak ob četrtkih se po moje bo mogla te četrtke spremeniti ali pa zamenjati uro. Ne, med poletnimi počitnicami nič ne delam, imam kakavo obred. In se mi je zdelo boljše, da vam posnamem, kot pa da čisto nič ne posnamem. In eno zadevo, katero sem se odločila, da bi mogoče na live-ih vse se da, odgovorila na vaše vprašanje, tista vprašanja, ki mi jih vi postavite, zato da mi jih ne pošiljate zasebno. Naprimer, če rečemo, da sem v tem času, v teh 4 letih, pa ne štejem one prej, ma, če nisem odgovorila tisočim ženskam, kakih tisočim še več, sem napisala, odgovarjala, zdaj sem si pa predstavljala tako. Odgovorite, postavite mi vprašanje, lahko ga postavite javno, lahko ga čist direktno postavite gor in na ta dva vprašanja bom izbrala, tista, ki se mi bo ta zdela najbolj smiselna ali pa ki bo ta največkrat in bom potem govorila. V primeru, da ne želite javno napisati vprašanje, danes boste slišali prva dva vprašanja, pomeni, da se bom potem, mi napišete zasebno notri v moj messenger ali pa kar date na mail, imate pa info@tanjaskaza.si. Ok, zdaj pa gremo, zato ko čakajo, ker ob 6, mislim, malo prečesto že pridejo in sem prosila Mirjano, naj ona tam poskrbi med tem časom, da jaz odgovorim na dva vprašanja, ki sem jih dobila med tem časom. Dobila sem jih več, ampak ta dva sta se mi zdela zanimiva, ker sem se skoraj v obeh našla in je bilo tako dobro in sicer ne bom zdaj prebrala vsega, ker bo predolgo, mogoče da naredim rezime. Gospa je stara čez 50 let, ima, to je njen že tretji partner in pri tretjem partnerju vedno najde tako, da pride do tega partnerja in vidi, da ta partner ni ta pravi. In njeno vprašanje se glasi, kaj naj zdaj naredi, če čuti, da to ni partner za njo in ne samo, da ni partner za njo, boji se iti stran od njega, ker če gre stran od njega, je strah, da bo ostala sama. O, super! No, in posledično bi tukaj lahko dodala, če bomo takarkoli poslušali, se čisto isto dogaja nam z sodelavci, tako kot s partnerji. In draga dama, sem vesela, da si to napisala, no to ni del mojega vprašanja, ampak lahko pa malce odgovorim, ker pa poznam veliko primerov na to, ta drugo pa bo nekaj, kar bo povezano z mano. To drugo vprašanje se pa govori strah pred neuspehom. In zdaj moram biti kratka in jedrnata. Ko se nam dogaja, da mi menjamo partnerje, se najprej vprašimo, kakšnega partnerja želimo. Naprimer, če zdaj pogledamo mene, če sem oseb, ne bom, bom tako. Če si vi želite glasnega, karizmatičnega, tako da izstopa, ambicioznega, potem vedite, da ta partner iščete sebe v tem partnerju. In ko to iščete, vi nimate yinga yanga, vi imate samo yang ali pa samo ying. Kar pomeni, da nekdo, če je pompozen, pa rad se pokaže, pa rad je v spredju, ona pomeni, da potem vi morate biti v dozadi, vi morate biti v dozadi, hotla sem povedati, vedno iščite nasprotje to, kar imate mi. Vi, mogoče najboljše, jaz sem že čisto to kakavo, da se mi, kadarkoli iščete osebo, če iščete podobno osebo sebi, potem vedite, da bo vedno prišlo do nekega navzkrižja. Če pa vi rečete, aha, jaz želim izstopati, želim biti prepoznavna, želim, da ljudje vejo meni, želim, da me partner pusti, da se lahko lepo oblečem in da grem kamorkoli, boste iskali partnerja, ki je malce bolj zaprt, malce bolj zamišljen, bolj stabilen, to pomeni ni tako preudaren, pa noče biti vse povsod, da ga vsi vidijo, ampak je rad bolj tako, jaz temu rečem, je steber, tak je moj partner. Moj partner je steber, se mu prav vidi, kako je steber. Kar pomeni, da je vedno pomembno, da si iščete nekoga, ki je drugačen kot vi, ker skupaj se bo ta najlažje učila in rasla. Saj veste, ni cilj ljubezenske veze, da sta vidva idealna, ampak da se podpirata, da se spoštujeta, da se slišita, da komunicirata in da sledite skupnemu, da je vsak skupnemu cilju ali pa da spoznavate, kaj je smisel življenja, ampak da vidite, da ste skozi v trendu, skozi v trendu. Vidite, z mojo možem smo res skozi v trendu. Je pa tudi nekaj drugega. Vedno nas privlačijo ljudje, ki imajo podobne vzorce, kot imamo sami. To pomeni, da
tiste stvari, ki jih vi pri sebi občudujete, jih boste tudi občudovali pri drugim. Tisto, kar je pa skrito notri, pa vi ne veste, veste šele takrat, ko ste skupaj s to osebo. Zato je zelo dobro delati na sebi, ker če delate na sebi, potem tudi veste, kakšno osebo potrebujete na drugi strani, da se boste lahko ujeli. Evo, jaz glih kar zbiram mojo menedžerko, ful je zanimivo menedžerko menedžerja, in zelo jasno vem, kakšna oseba mora biti na drugi strani, da ne mora biti tukaj meni podobna, da mora biti glih ta yang, da lahko izredno dobro funkcionirava skupaj. Pomeni, da skrajšam, koliko imam še, 2 minutki. Ne se bat, da ne boste našli pravega partnerja in potem ostanete s tem partnerjem, zato ker mislite, da je prav, da sta skupaj, ker se tako spodobi, ker ne bom imela nikogar drugega. Ampak do zdaj ste zbirali vedno takšne partnerje, ne da bi pogledali noter vase, ampak ste zbirali tisto, kar je na vam všeč, ste to zbrali pri njemu. Tisto, kar pa vi sploh ne veste, kaj vam ni všeč, ali pa veste, pa imate not skrito, ima pa tudi on to. In potem, ker pač pride to na površje, kaj se zgodi, da zelo jasno veste, da ne boste šli skupaj. In ponavadi, če ste oseba, ki rada bežite, ne vem, ne soočate se radi, ne grete radi v globino, potem pač pride do tega, da se odmaknete. Ano? Odmaknete in rečete, ok, bom potrpel. In potem mi trpimo, namesto da se odločimo, da je življenje lahko lepše. In da lahko samo preko, polko spoznavati, jaz to pravim. Spomnite se, ko enkrat sem povedala, da ko grem kamorkoli na delavnico, včasih sem šla prav tistim osebam, ki me motijo, ker sem rekla, tam, ko me nekaj moti, tam je še sigurno nekaj, kar je prav, da še sama razčistim. Ali sem že razčistila, pa si mislim, pa daj ti tudi razčist, ali pa še nekaj, kar je ostalo noter v meni. In ta drugo, to mi ni lepo prosim, ne misliti, da boste našli vedno enake, če ne boste delali na sebi, boste vedno enake iskali, iščite vedno yin yang. Če vi hočete biti v spredju, seveda vaš partner ne more zdaj biti v spredju, kako bo da potem oba v spredju. Ta druga vprašanje, ki mi je bilo zelo zanimivo, to pa je bilo en del moje zgodbe, to se je pa fejs navezvalo na mojo križarko, ker me osebe sprašujejo, predvsem me ženske sprašujejo, koliko se bo mogla razkriti, kaj bo mogla govoriti o sebi. In potem je celo ena mi zelo lepo napisala, da zakaj je tako uspešna celo življenje, zaradi tega, ker se je vedno, vedno bala strah pred neuspehom. Dejansko nikoli ni dovolila, da je padla. Odkar pomni, iz faksa ven je rasla, odpira podjetja, širi se, vse posod je uspešna, vse dobro dela, vendar, kaj je poanta, da ne upa si pa v resnici pokazati to, kdor je. Ok, na kratko. Kaj bo kratko. Predvsem, kar je pomembno, ona, tudi sama, zato toliko sama govorim v svoji knjigi o tem, da vam pokažem, da vam delim strahove, da je to tudi možno. Bolj uspešna oseba kot je, bolj je sama. Zakaj? Zaradi tega, ker se ne smije tem pokazati, temu ne smije dati dol oklepa. Dejansko potem smo skozi nekako postavljene kot neke lutke, kak mi vse zmoremo, kak smo vedno nasmejane, vedno urejene, čeprav danes sem lajst pri frizerju, pa ne vem, pa mi ta frizur nekak ne potegne. To pomeni, da vedno mislimo, da moramo biti perfekt, ampak vedno bolj, ko smo perfekt, vedno manj dovolimo pogledati noter vase. In res, bom tega rekla, ne, ker je bilo pač vprašanje, ja, pa jaz se ne znam odpreti, pa nočem se odpreti, pa ne želim, da me druge vidijo ranjeno, ranljivo, kakorkoli. Dragi moji, vzorec, strah pred neuspehom se rešuje samo tako, da znaš povedati drugi osebi, da znaš prositi za pomoč, ne, da znaš, da najdeš podobno misleče. Ne, in to je, to pomeni, na moje križarki se bote družile podobno misleče, takšne, ki ste si zelo, zelo podobne. In ko vidite, da se lahko v drugem okolju odprete, potem samo veste, da vam koristi drugo okolje, ker lahko grete izven svoje cone in spoznate nekaj novega. To pomeni, strah pred neuspehom se vedno zdravi na način, da najprej stopite ven iz svoje perfekcije, kar pomeni naredite spremembo. Druga zadeva, katera je, dokler mi ne odpremo, dokler ne povemo, če se nas je strah, ne moremo priditi, ne morejo priti učitelji, ne moramo dobiti pomoči. Dejansko je to noter v nas. In verjamte mi, da najbolj uspešni
so tako, oni so največji zmagovalci, nikoli ne grejo v vlogo žrtve, nikoli, zaradi tega, ker imajo izredno močno, točno ta strah pred neuspehom. In vse močne ženske, vse uspešne ženske, vse ženske, ki so nekaj naredile v svojem življenju, vsaka izmed njih je ranjena, ampak ima svoj oklep. In v tem oklepu se edino lahko varno počuti spodobno misleče, kot je ona, in da se počasi odpira. Kdaj pa ve, kdaj se lahko odpre? Ko se počuti varna. Kar je pa meni najbolj pomembno, da se vedno vsi okoli mene, ali pa takrat na delavnicah, na obredih, na kakavih, na kjerkoli, počutijo varne. Ker ko se počutimo varne, lahko naredimo korak naprej. Tako, toliko za enkrat, se pa grem, ka imam kakavo vred, jaz ta mesec imam vse vikende obrede. Mislim, da imam več kot 6 obredov, tako da, le, čakaj, ja, zdaj, my god, dokaj žarke, vsak vikend. Vsak vikend pa še potem mogoče kak, pa še kak četrtek. Vse dobro, čau, čau.